Nocoj v novicah. Slovenska demokratska stranka želi razpravljati o priporočilih za spremembo enotnega plačnega sistema v javnem sektorju. Ta za vojsko, policijo in zdravstvo ni primeren. Obrtno-podjetniška zbornica se je danes odzvala na razmere v državi. Obrtniki so strogo proti nižanju pokojnin. Minister za obrambo Karl Erjavec se je odzval na interpelacijo SDS, še preden je bila vložena v parlamentarni postopek. Visokošolska ustanova Alma Mater Europea je priredila soočenje kandidatov za evropske volitve. Tema soočenja sta bila šolstvo in zaposlovanje. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v večernih novicah. V državnem zboru je danes Slovenska demokratska stranka sklicala novinarsko konferenco, na kateri sta poslanka SDS Jelka Godec in kandidatka SDS za evropsko poslanko Alenka Forte spregovorili o zahtevi za sklic izredne seje državnega zbora, na kateri bi sprejeli priporočila v zvezi z anomalijami v javnem sektorju. Jasno je namreč, da enotni plačni sistem ne deluje za določene segmente javnega sektorja, kot sta zdravstvo in obrambni sistem. Spremembe so nujne, saj nam zdravstvo razpada pred očmi. Stranka SDS bo vladi priporočila naj zdravstvene in obrambne delavce izuzame iz enotnega plačnega sistema, ki naj bi omogočal enako plačilo za primerljivo delo. Že ob snovanju tega zakona je bilo rečeno, da bo v primeru večjih odklonov potrebno sistem spremeniti v dobro zaposlenih v posameznih sektorjih. Danes, po 10 letih, ugotavljamo, da se enotni plačni sistem v nekaterih sektorjih ne obnese, predvsem, ko gre za stimulacijo dobrim delavcem, nagrajevanje v javnem sektorju ter ob dejstvu, da morajo biti tisti, ki delajo več, bolje plačani. Največje anomalije, največje odstopanja in tudi opozarjanja pa so danes na področju obrambnega sistema in zdravstvenega sistema v Sloveniji. Verjetno je vsem poznana trenutna situacija v zdravstvu, pa tudi v obrambi, pa vendarle zadeve so torej kritične v slovenski vojski. Že nekaj let je slovenska vojska ocenjena z negativno oceno v slovenskem zdravstvu oziroma slovenski zdravstveni sistem negativno ocenjujejo tako bolniki kot zdravniki kot ostali državljani. Čeprav vsi moramo reči, to je vladajoča koalicija, že prejšnja pa sedanja, bolj kot ne zatiskajo oči. Predlagatelji menijo, da so spremembe potrebne predvsem pri nagrajevanju ter na področju obrambe, kjer so zaposleni za zelo raznolika dela nepravično plačani. Tako poslanska skupina Slovenske demokratske stranke v zvezi z anomalijami v sistemu plač v javnem sektorju predlaga, da državni zbor sprejme priporočilo, s katerim bi vladi Republike Slovenije priporočil, da v 3 mesecih pripravi analizo sistema plač v javnem sektorju, z vidika njegove vzdržnosti in konsistentnosti, ter konkretne predloge ukrepov za ureditev anomalij v sistemu plač v javnem sektorju, tudi z možnostjo izločitve zdravstvenih delavcev in pa zaposlenih v varnostnem sistemu iz enotnega plačnega sistema, ki je trenutno, in te zadeve predstavi tudi državnemu zboru. Tako zdravstvo kot slovenska vojska se soočata s pomanjkanjem kadra, zato je potrebno trend obrniti v drugo smer. Predlagatelji menijo, da je to mogoče spremembo plačnega sistema. Na zdravstvenem področju se soočamo z državnim zdravstvom, kjer ministri nastavljajo direktorje. Davkoplačevalci plačujemo izgube zdravstvenih ustanov. Zdravniki zaradi slabih pogojev bežijo v tujino. Največji zaslužkarji so v zdravstvu dobavitelji opreme, zavarovalnice zapovedujejo število uvoženih zdravnikov in še bi lahko naštevali. Žrtve vsega tega pa so na prvem mestu pacienti, na drugem nezadovoljni zdravniki, medicinske sestre in zdravstveni tehniki. Če bodo izstopili zdravstveni delavci iz plačilnega sistema javnih uslužbencev, je to komaj prvi korak in komaj nakazan zametek sprememb, v katero smer se mora odvijati spremembe na področju zdravstva. Potrebno bo spremeniti marsikateri drugi zakon, že prej omenjeni zakon o zdravstveni dejavnosti je tudi kriv, da se mladi zdravniki ne odločajo za določene specializacije in da odhajajo v tujino. Ta zakon jih namreč zelo omejuje v njihovi prosti pobudi, da sprejemajo neko odgovorno delovno mesto, ne nazadnje tudi mesto v mreži. Kot vzrok za to, da se mladi ne odločajo za specializacijo na področju primarja, pa ministrstvo za zdravje celo samo navaja v svojem dokumentu javna mreža primarnega zdravstva,
je pa to, da jih odvrača enotni plačni sistem. Torej, ministrstvo samo, vlada sama se zaveda, da enotni plačni sistem na področju zdravstva ni dober. Sedanji predsednik vlade, Marjan Šarec, je za eno izmed komercialnih televizij takrat tudi dejal, ga kar citiram, je pa res, da bi za policijo, vojsko in vse ostale organe ta hip to ni možno, ampak najboljša rešitev bi pa bila, da bi šli varnostno obrambne strukture, da bi šle v posebni sektor, ker tam so tudi drugi pogoji dela. Ti ljudje nosijo orožje. In ravno pred sejo odbora za zdravstvo državnega zbora, ki obravnava predlog Levice o spremembi zakona, s katerim bi tako Levica onemogočili prenos zdravstvenih storitev na izvajalce izven mreže javne službe ter preprečili privatizacijo in otekanje javnega denarja v roke zasebnih izvajalcev, Alenka Forte opozarja. Hoče v slovenskem zdravstvu narediti izboljšave, mora nehati govoriti ideološke stvari, ne sme nas primerjati z Venezuelo, treba se je začeti spogledovati z dobrimi praksami v Evropski uniji, treba je pogledati, kako je zakonodaja tam urejena in začeti delati na tem, da bo zdravstvo začelo služiti pacijentu. To je namreč javno zdravstvo. Državno zdravstvo omejuje zasebno pobudo, konkurenco in če ni konkurence, ni možnih izboljšav. Navajeni smo že, da populistični levičari volivce pridobivajo s strašenjem o plačljivem zdravstvu. Zdravstvo plačujemo že zdaj, zaradi neurejenih razmer pa moramo posamezne usluge še doplačevati in čakati dolge vrste. Prisotnost zasebnikov v zdravstvu ne pomeni, da bodo pacienti morali storitve plačevati na roko in da bodo revni umirali, ker ne bodo imeli denarja za zdravnika. Prav tako kot ne pomeni, da bomo ob financiranju programov osnovnih šol tudi zasebnikom starši plačevali šolnino. Plačljivo zdravstvo in plačljivo šolstvo, s katerima strašijo leve stranke, so le politične floskule, ki v nekdaj socialistični državi pač padejo na plodna tla. Obrtno-podjetniška zbornica, katere glavna skrb je dobrobit obrtnikov in podjetnikov, se je danes odzvala na razmere v državi. Današnja tema so bile pokojnine, obrtniki so strogo proti nižanju pokojnin, saj so ljudje vse življenje vplačevali, sedaj pa nekateri životarijo. Stališča OZS so predstavili predsednik Branko Meh, direktor Daniel Lamberger, obrtnik Bogdan Oblak in član skupščine sklada obrtnikov in podjetnikov Anton Može. Obrtniki, ki jim vodstvo sklada obrtnikov in podjetnikov SOP želi znižati poklicne pokojnine za 30,4%, so ogorčeni in napovedujejo proteste. Vodstvo Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije je zato pozvalo SOP in Ministrstvo za delo, da najdeta ustrezno rešitev v korist zavarovancev. Najbolje za zavarovance Vzajemne bi bilo tudi tiste, kateri sedaj plačujejo, ne govorimo samo upokojencah, tudi ko plačujejo ta sklad, da jih prevzame spis, se pravi zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Leta 1956 so obrtniki ustanovili ta sklad za to, da bodo kasneje imeli dostojne pokojnine za dostojno življenje. In ker so pokojnine že sedaj zelo nizke, je to socialno vprašanje. In seveda zdaj, če vzamemo 85 evrov, in znižanje za 30,40% dejansko še bo počasi za kako kavo, počasi premalo. Obrtnik Bogdan Oblak iz Logatca je 30 let vplačeval v SOP in tudi on ne pristaja na znižanje pokojnin. Ko se je včlanil, mu je bilo obljubljeno, da to ni samo varčevanje za starost, ampak tudi neka varnost. Naložen denar pa naj bi imel tudi nek donos. V SOP je tako v teh letih vplačal okoli 73 000 evrov. Se pa še ukvarjamo s tem, kako preprečiti to, bom rekel, to krajo 30,4% pokojnine tistim, ki so pošteno 30 let plačevali, imeli obljubljeno, da se jim bo pokojnina dvigovala, ne, ta trenutek jo hočejo snižati. In koliko obrtnikov ta problematika dejansko zadeva in koliko ljudi bi ta ukrep, če se bo zgodil, prizadel? Nekje 9400 gre predvsem za obrtnike, ki so dolgoletni naši člani, večina že tudi upokojeni. Vzrok za znižanje pokojnin naj bi bil po besedah SOP sprememba zakona leta 2016, ko je država znižala letno refundacijo 6 milijonov evrov na 600 000 evrov. O predlogu znižanja pokojnin pa bo skupščina SOP glasovala prihodnji ponedeljek. Moram vam povedati, da se gospod predsednik z mano načel, tudi mene nam grozi, v primeru, da ne bomo glasovali za njihove predlagane člene, ki so
predlogi, bomo materialno odškodninsko odgovarjali. Anton Može, ki je član skupščine SOP, je nad tem ukazom zgrožen. Pravi, da bodo kljub grožnjam ustrajali pred tem, da se pokojnine ne znižajo in da se uprava, ki pelje vozna vzdolž že nekaj let, zamenja. S tem, ko bomo izgubili 30%, nimamo za plačati ene položnice. Pa rečemo tej položnice elektrike in kje bomo si mogli utrgati pri hrani. Vodstvo SOP sicer napoveduje likvidacijo sklada, če se poklicne pokojnine ne bodo znižele za 30,4%. Po oceni Možeta pa likvidacija skladu ne grozi, saj ima SOP trenutno več kot 200 milijonov evrov. V ozadju je torej nekaj drugega. Vodstvo SOP želi ustanoviti zavarovalnico, na katero bi prenesli najprej investicijska zavarovanja, za garancijo pa bi si želeli vzeti sredstva vzajemcev. Tako ustanavljanje zavarovalnice po mnenju Možeta vodi v propad oziroma v zaposnelo privatizacijo. Na današnji dan pred 30 leti je danes že pokojni literat Tone Pavček na množičnem zborovanju na Kongresnem trgu v Ljubljani, ki je potekalo v podporo obtoženi četverici v aferi JBTZ, prebral Majniško deklaracijo. Deklaracija je postavila temelje slovenske samostojnosti, saj je v njej zapisana zahteva po suvereni državi slovenskega naroda, demokraciji, spoštovanju človekovih pravic in tržnem gospodarstvu. V koordinativnem telesu družinske medicine Slovenije so zaskrbljeni, saj po njihovi oceni pri reševanju problematike družinske medicine zaenkrat še ni prišlo do bistvenega napredka. Kot so opozorili v današnjem sporočilu za javnost, se pri politiki kažejo znaki, da se zaveda kritičnosti situacije, ni pa tega zaznati pri zdravstveni zavarovalnici Slovenije. Po njihovem mnenju je zavarovalnica z zavračanjem leta 2017 sprejetega števila glavarinskih količnikov na enega zdravnika ključno pripomogla k zaostrovanju situacije v družinski medicini. Finančna uprava Republike Slovenije ugotavlja, da si nekatere pravne osebe in fizične osebe z dejavnostjo še niso uredile vsega potrebnega za sprejemanje elektronsko vročenih dokumentov. Ker je seznam teh dokumentov vse daljši, podjetnike in podjetja prihodnji teden vabijo k obisku finančnih uradov, kjer jim bodo pomagali vzpostaviti ta sistem. Minister za obrambo Karl Erjavec, ki je znan po aferah Kante arbitraža in sedaj še zlorabi varnostno obveščevalne službe slovenske vojske, je očitno jasnoviden. Na interpelacijo Slovenske demokratske stranke se je odzval še preden so jo vložili v parlamentarni postopek. Ne ve, kaj bo pisalo v interpelaciji, ve pa, da je neutemeljena. Poglejmo, kako svoje jasnovidne moči utemeljuje minister Karl Erjavec. Minister za obrambo Karl Erjavec, ki je znan po aferah Kante arbitraža in sedaj še zlorabi varnostno obveščevalne službe slovenske vojske, je očitno jasnoviden. Na interpelacijo SDS se je odzval še preden so jo vložili v parlamentarni postopek. Ne ve, kaj bo pisalo v interpelaciji, ve pa, da je neutemeljena. Da obžalujem, da je prišlo do vložitve interpelacije zoper ministra za obrambo, zlasti zato, ker je neutemeljena in tudi nima nobene pravne podlage. Na to se je minister začel hvaliti, kaj vse bo naredil. Najprej je povedal, da se v zadnjih 10 letih ni naredilo nič za vojsko. Pozabil pa je omeniti, da so zadnjih 10 let vladale vlade, katerih član je bil tudi Erjavec. Vemo, da zadnjih 10 let ni bilo praktično nobenih vlaganj, nobenih investicij, nobenih resnih nakupov, celo več, plače so se znižale in da tudi vzdušje ni bilo najboljše. Gre za velik blef ministra, saj se je ravno on odrekel nakupu novih 8 kolesnikov, kar pomeni, da tudi pod njim ne bi prišlo do bistvenega razvoja. Na to se je spravil še na vojaški sindikat, ki je zahteval Erjavčevo interpelacijo. Seveda vojaki v sindikatu ne vedo ničesar, prav ima Karl Erjavec. Te očitke, da je bila ta razrešitev nezakonita, ostro zavračam in bolj kaže ali na pomankanje strokovnosti predsednika sindikata ali pa na to, da zavestno želi zadevo politizirati. Komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb je nedvoumno ugotovila, da je Karl Erjavec zlorabil obveščevalno varnostno službo, ko ji je naročil na izvrši nezakonito dejanje. Erjavec pravi, da so mu strokovnjaki povedali, da je delal vse dobro. Stroka in strokovnjaki ugotavljajo,
da je ravnala v skladu z zakonom, v skladu s predpisi. Šlo je za to, da je pač zbirala informacije o dogodku, o okoliščinah nekega dogodka, ki naj bi se zgodil v času, ko je bil poveljnik poveljstva sil brigadir gospod Škrbinec. Kateri strokovnjaki, se sprašujemo, v javnosti ni bilo slišati mnenj nobenih strokovnjakov z področja obrambne varnosti, ki bi Erjavca zagovarjali. Torej si je ta del minister preprosto izmislil. Na to je, še preden je premier Šarec dobil poročilo o početju, Erjavca jasno povedal, da interpelacija ne bo uspešna. Interpelacija ne bo uspešna, zato ker ni bilo nobene nezakonitosti, zato ker ni bilo nobene nepravilnosti. In ta interpelacija povsem neosnovana, prazna, neutemeljena. Na vprašanje, zakaj konkretno ne komentira interpelacije, pa? Ker interpelacije še nisem dobil, ker tudi še ni vložena. Torej, Erjavec ne ve, kaj bo pisalo v interpelaciji, ve pa, da ne bo uspešna in da je neosnovana. Pravi jasnovidec. Na to je še dejal, da njegovo početje nima nikakršne zveze z afero Telekom, ko je obveščevalno službo izkoristil minister Weber iz Socialnih demokratov. Tudi te primerjave z afero Telekom so povsem neumestne. Obveščevalna varnostna služba ima te svoje pristojnosti v zakonu, da raziskuje, zbira informacije znotraj vojaške strukture, to se pravi znotraj sistema Slovenske vojske in pa ministrstva za obrambo. Res je, imajo, a ne za to vrstno ravnanje. Direktor varnostne službe se sklicuje na napačne člene zakona, prav tako pa je minister dal navodila ustno, direktor pa ustno naročil obveščevalcem na izpeljejo akcijo. Torej potiho, pod mizo brez uradnih dokumentov. Na koncu je Erjavec še pljunil na Komisijo za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb, češ da je to tako neumna komisija, ker ima tam večino opozicija. Komisija za nadzor obveščevalnih varnostnih služb ima tam opozicija večino in če opozicija meni, da je luna zelena, bodo tudi sprejeli sklep, da je luna zelena. Tako kot so sprejeli sklep, da ne bi obveščevalna varnostna služba zlorabila in prekoračila zakon. Da, opozicija ima večino za to, da ne pride do zlorabe oblasti in Karl Erjavec je storil prav to. Zlorabil je svoja pooblastila. Čas bi že bil, da Erjavec za svoja dejanja enkrat odgovarja tako politično kot kazensko, če je kršil zakon. Erjavec ne bo odstopil. Sedaj je žogica pri predsedniku vlade, ki bo lahko pokazal, ali je res tako odločen, kot se predstavlja, ali pa je le marioneta. Visokošolska ustanova Alma Mater Europea je priredila soočenje kandidatov za evropske volitve. Tema soočenja, ki so ga pripravili študentje fakultete, je bilo šolstvo in zaposlovanje. Kandidati so predstavili svoje poglede na razvoj slovenskega šolstva in kadrovsko selekcijo. Ideje pa so bile vse od uvedbe temeljnega dohodka do boljšega povezovanja visokošolskih ustanov z gospodarstvom. Poglejmo. Visokošolska ustanova Alma Mater in njeni študenti so v Mariboru gostili soočenje kandidatov za evropske volitve z naslovom Slovenci in Evropa v luči politike izobraževanja, znanosti in zaposlovanja. Kako zavarovati pravico mladih, da svobodno izberejo, se brezplačno šolajo, zaposlijo, na drugi strani pa kako zavarovati pravico države ali davkoplačevalcev, da bodo izšolani mladi ostali doma, je bila tema soočenja. Prvi odgovarjal novinec v politiki, ekonomist Tomaž Kranjc, ki na prvo mesto postavlja domoljubje, kandidira pa za Slovensko nacionalno stranko. Dr. Miran Brglez, poslanec Socialnih demokratov, meni, da je pomembno kroženje možganov. Kroženje v dveh vidikih. Eno je v samem izobraževalnem procesu že najbolj uspešen Erasmus Plus kot takšen program, ki omogoča, da dejansko pridemo do evropskih znanj in spoznavanja drugega okolja, ki je absolutno pomemben. Ampak hkrati ga je potrebno v bistvu pa tudi nadgrajevati, potem ko enkrat pride do same ravni zaposlovanja. Nimam do velikega problema s tem, če ljudje gredo vmes ven. Vprašanje je, ali kadarkoli vrnejo tej družbi vsaj del tistega, kar je družba v njim vložila. Magistra Katja Berg-Bevc iz Nove Slovenije poudarja, da mora Slovenija ustvariti pogoje, da si bodo mladi želeli vrnitve. Franc Bogovič, poslanec v Evropskem parlamentu po poklicu agronom, pa pove, da sodeluje pri dveh projektih namenjenih mladim. Zavezništvo za mlade,
katerega ključen cilj je bil na osnovi analize, ki je naredila komisarka Tisnova 2014. Leta, ko je bilo največja brezposelnost med mladi in ko so se potegnile paralele med izobraževalnimi sistemi in pa brezposelnostjo med mladimi. Tam, kjer je gospodarstvo povezano in sodeluje v izobraževalnem procesu in tudi fakultete ali pa vajeniške šole, nemško govorečih država, kjer jih je zelo veliko, usposabljajo kader, ki je zelo hitro v stiku z gospodarstvom, tam je najnižja brezposelnost in tam tiste države naši ljudje bežijo. Dr. Milan Zver, poslanec Evropskem parlamentu in član stranke SDS, kandidira tretjič za evropskega poslanca. V obeh mandatih je veliko delal za mladino, med drugim je bil minister za šolstvo in predtem zaposlen na univerzi. Jaz bi rad samo upozoril, da če je ustrezna politika doma, potem mladi ostanejo doma. Tudi pri, kar se demografski stvari tiče. Ne povem, ena vlada, ki je vladala od 2004 do 2008, je povečala v štirih letih nataliteto, ne vlada povečala, ampak v tem času se je nataliteta povečala za eno četrtino. To so ogromne, če imaš ti torej ugodne družinske politike, ne, tudi mladinske politike, potem ustvariš eno določeno socialno klimo, ki je za mlade privlačna in na pamet mi prije, da bi šli trajno živeti ven. Damjan Stanonik iz Desusa, ki dela v Evropski pisarni poslanca Iva Vajgla, se sprašuje, kakšna je v Sloveniji stanovanska politika in kakšna politika zaposlovanja. Daniel Reboli stranke Levica pa pravi, da si želi pravičnejše družbe in zdravega okolja. Magister Andrej Rajh, poslanec stranke Alenke Bratušek, pa meni, da bi morala država informirati posameznike, kateri študiji imajo prihodnost v obliki službe v Sloveniji in kateri ne. Druga zadeva, s katero se moramo soočiti, je tudi problematika vseživljenjskega učenja. Vemo, da prihaja digitalizacija, informatizacija in da teh tipičnih, bom rekel, pisarniških del v roku 10 let več ne bo. In na te izzive, s temi izzivi se bodo morali soočiti naši državljani, ki so že aktivni in tudi tisti, ki danes stopajo na trg dela. Državni svetnik Franc Kangler pa je bil edini, ki je opozoril na problematiko centralizacije. Mi v Sloveniji smo imeli in še imamo zakon o skladnejšem regionalnem razvoju, ki pa je na papirju, ki ga takšna drugačna vlada ne spoštuje. Da zmanjšamo te razlike, bo tudi v Sloveniji zelo pomembno, da bo mladim vseeno študirajo v Mariboru ali v Ljubljani ali v Kopru ali v Murski Soboti. Predvsem pa je tudi pomembno, zaradi tega možno, da tukaj danes razčistimo, zakaj prihaja do razlik med zasebnim in javnim. Šolstvo. V čem je razlika? Imamo eno ustavo, en zakon, razlik ne bi smelo biti. Pa so. Zakaj nekatere fakultete so financirane, tudi so zasebne in strani države, druge na tem delu, Slovenija pa ne najde ali pa ne dovolijo te priložnosti. Evropske volitve bodo 26. maja. Soočenje kandidatov pa boste lahko spremljali tudi na naši televiziji. Tako v studiju se mi je pridružil voditelj oddaje drugorazredni Luka Svetina, ki nam bo povedal, o čem danes pišejo naši kolegi na našem spletnem portalu nova24tv.si. Luka, katere članke bi še posebej priporočil, kaj se najbolj bere? Ja, pozdravljen, Aleksander. Naši novinarski kolegi na portalu Nova24TV pišejo o neporočanju pravzaprav slovenskih medijev, o tem, kako na obali denimo parkira politik Rob ali pa Jankovičev mestni redar. Oba namreč sta parkirala na mestu za invalide, čeprav denimo mestno redarstvo samo deli kazni tistim, ki si kaj takšnega upajo privoščiti. A kot že rečeno, o tem, kaj dosti v medijih v teh dneh ni bilo možno slediti, čeprav so slike o teh prekrških preplavile slovenska socialna omrežja. No, sicer pa lahko preberete, kaj se je včeraj popoldne dogajalo v azilnem domu Vič. Še vedno izjemno zanimiva tema. Agresivni migranti so ogrožali varnostnika, ta jih je pošprical s solzivcem, na kar je bilo vodstvo doma primorano poklicati policijo. Nemir pa je nastal pri deljenju obrokov hrane, torej v času,
kosila. Sicer pa je Nova 24 TV že včeraj ekskluzivno poročala tudi o tem, da je v migrantskem domu, kjer je prostora za 203 migrante, kar 400 migrantov in ta številka se otegne še povečati, če bodo zdaj tudi naši zahodni sosedi Italijani, kot so že napovedali, zaprli svoje meje. No, sicer pa lahko na portalu Nova 24 TV preberete še, kako si Evropo prihodnosti predstavlja podpredsednik Evropske komisije Franz Timmermans, ki celo kandidira za predsednika Evropske komisije. Torej, če bi socialisti uspeli zmagati na evropskih volitvah, je med drugim, kot ste lahko videli, zapisal, lahko rečemo kar šokantne besede, kot rečeno, da je Evropa pravzaprav raznolika ali pa bojda ne bo več prav dolgo prostor za mir in svobodo. Sicer pa si na portalu Nova 24 TV lahko v teh dneh preberete še to, kako je sredi intervjuja zlati prinašalec napadel člana slovenske stranke SD, torej Matjaža Nemca. Sicer pa si lahko preberete tudi to, kaj v svoji novi kolumni Avstrija se začne v glavah, piše Mitja Iršič. Zanimivo branje, zdaj pa Aleksander, beseda nazaj k tebi. Hvala, Luka. V Franciji je potekala ugrabitev, kot so izjavile oblasti, je policija v južnofrancoskem kraju Blagnac blizu Toulouse osvobodila štiri ženske, ki jih je 5 ur zadrževal oboroženi mladostnik. V Indiji se prebivalci pritožujejo nad koruptivnostjo velikega projekta trenutnega premijeja Narendre Modija. Poglejmo si še ostale novice iz tujine. Kot so izjavile oblasti, je policija v južnofrancoskem kraju Blagnac blizu Toulouse osvobodila 4 ženske, ki jih je 5 ur zadrževal oboroženi mladostnik v trgovini s tobačnimi izdelki. Oboroženec je talke slednjič le izpustil, nato pa se je po daljših pogajanjih le predal silam reda. Okoli 5 popoldne, ko sem telefoniral, sem videl oboroženega policista, ki mi je dejal, naj grem noter na varno, saj poteka drama s talci v sosednjem kiosku. 17-letnik je sicer že stari znanec policije, saj ima kartoteko zaradi nasilja do policistov. Ropa decembra lani pa je bil pridržan v eni od manifestacij gibanja rumenih jopičev, je še sporočilo toživstvo iz Toulouse. Ob tem je glavni tožilec še dodal, da oboroženca, čigar identitete še niso razkrili, doslej niso imeli za nevarno osebo. Na začetku smo se šalili, saj nismo mislili, da gre za res, da se to dogaja poleg nas. A kasneje, ko smo videli policiste na prizorišču s ščiti, smo se zavedali resnosti situacije. Napadalec je po izjavah vstopil v kiosk, 2-krat ustrelil v zrak in opozoril, da bo streljal na policiste, če se bodo približali. Po nekaj urah je najprej izpustil lastnico, nato pa še preostale 3 talke. Ena od prič, ki naj bi poznala očeta napadalca, je izjavila, da stanuje v sosedstvu ter da se imenuje Janis. Na prizorišče naj bi prav tako prišla njegova mati, ki ga je poskušala prepričati, naj se preda. Toživstvo je še pristavilo, da so na njegovem domu našli pismo, iz katerega je razvidno, da je bil depresiven ter da je napovedal, da dejanje, ki ga bo izvršil, morda ne bo izvalo velikega učinka. Viri iz županovega urada so še sporočili, da trenutno ne obstaja sum, da bi šlo za teroristično dejanje, čeprav tudi tega niso mogli izključiti. Za številne prebivalce v Indiji bi se z napeljavo plina v domove življenje močno izboljšalo. Indijski premier Narendra Modi pred volitvami uresničuje $1 milijardo vredno investicijo, v okviru katere so plin napeljali v več milijonov domov. Za prebivalce to pomeni konec kuhanja z drvmi ali premogom, a kaj, ko nič ne poteka tako, kot si zamislimo, in glavno vlogo so prevzeli skorumpirani lokalni uradniki. Kritiki indijskega premijeja pravijo, da je ves projekt prepleten s korupcijo in da si revna gospodinstva, katerim je projekt namenjen, na koncu plina ne morejo privoščiti. Dogaja se celo, da se domačini vračajo spet na stare načine kuhanja in ogrevanja. Imam povezavo, vendar so mi plin po 2 mesecih oduzeli. Ravno sem kuhala, ko so prišli. Bližajo se indijske volitve in premijer Narendra Modi kandidira za drugi mandat.
Eden od njegovih adutov je tudi napeljava plina v 70 milijonov revnih gospodinjstev. Ta je pomembna tudi v boju proti onesnaženosti, saj ta v Indiji predstavlja resen problem. Svetovna zdravstvena organizacija že leta opozarja, da je dim nečistih goriv, ki ga ženske vdihujejo pri kuhanju, glavni vzrok za raka in bolezni srca. V prizadevanjih za čistejšo in bolj zdravo Indijo vlada nudi posojilo v višini 1600 rupij, kar je 21 evrov, za kritje stroškov štedilnika, priključnih cevi, regulatorja in plinske posode. A resnica je takšna, da lokalni uradniki za napeljavo in posojilo zahtevajo podkupnino. Zahtevali so 4000 rupij za povezavo in mi grozili, da mi jo bodo v nasprotnem primeru oduzeli. Revna sem in ne morem plačati. In ljudem, ki nimajo za podkupnino, dejansko oduzamejo priključek. Rena Devi ima kuhalni plin, povedala pa je tudi, da je zato morala plačati podkupnino. Rekla sem jim, da je to brezplačno, ker gre za vladni projekt in mi ni treba plačati. Pa so mi rekli, da imajo težave pri napeljavi in da moram plačati. Tako je, hamara des bohut gariv je. Je sabko jankari je. Naša država je revna, naši uporabniki na podeželju pa nimajo 800 ali 900 rupij za plačilo ponovnega polnjenja. Kadarkoli pride do podražitev, se prodaja na podeželju zmanjša. LPG ka ret badhta hai, to gramin area mein sel ghat jati hai. Rena Devi je plačala, zdaj kuha s plinom. Zdaj je vse bolj enostavno. Pridem iz službe in skuham. Vse je zelo hitro. Res je, da veliko družin ni dobilo povezave. Tudi nekatere agencije so zahtevale podkupnine. Vse to je res. Vlada je ukrepala proti takšnim nepravilnostim. Sicer pa so se 11. aprila v Indiji začele splošne volitve, ki bodo v sedmih fazah potekale vse do 19. maja. Izidi bodo znani 23. maja. Na največje volitve v zgodovini človeštva bo na okoli milijon volišč povabljenih več kot 900 milijonov volivcev. Med več tisoč kandidati bodo izbirali 543 poslancev. Stranka, ki si bo zagotovila večino, najmanj 272 poslancev, bo sestavila vlado in izbrala premijeja za naslednjih 5 let. Takoj po novicah pa si boste lahko ogledali oddajo Kdo vam laže, ki jo pripravlja Boris Tomašič. Boris, koga boš gostil nocoj in katere teme boste obravnavali? Aleksander, pozdravljen. Pozdravljene pa tudi drage gledalke in gledalci. Nocoj bom gostil Miloša Čiriča in Petra Jančiča, govorili bomo pa o nemiri v azilnem domu, o zlorabi Karla Erjavca varnostno-obveščevalne službe in seveda ne bomo pozabili na našega premijeja Marjana Šarca, ki je zopet zgrešil, namreč medijsko. Pridružite se nam čez nekaj minut, zanimivo bo. Boris, najlepša hvala. Danes nas predvsem na zahodu rahlo moči dež, jutri bo deževno po celi državi. Tudi petek bo sprva suh, popoldan pa bo začelo deževati. Poglejmo vremensko napoved, za katero ne spreglejte zanimivosti o albanski piramidi. Jutri do poldne in sredi dneva bo oblačno s padavinami, ponekod v višjih legah Primorske bo megleno. Dež bo popoldne oslabel, še pa bodo nastajale krajevne plohe in posamezne nevihte. Popoldne in zvečer se bo oblačnost trgala. Pihal bo jugozahodni veter, popoldne bo na vzhodu zapihal severnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 12, najvišje dnevne od 11 do 17 stopinj Celzija. V petek zjutraj bo ponekod nastala megla ali pa nizka oblačnost, čez dan bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno sledi zanimivost o albanski piramidi, a ne takšni iz časa faraonov ali srednjeameriških majev. Gre za stavbo, ki si jo je dal postaviti nekdani albanski diktator Enver Hoxha, sedaj pa jo bodo spremenili v center informacijske tehnologije.
Vsakdo, ki je že obiskal glavno mesto Albanije, je brez dvoma opazil piramido, ki je sicer niso postavili za časa egipčanskih faraonov, temveč v mnogo mlajšem času za komunističnega faraona Enverja Hodžo, ki je v državi vladal z železno pestjo. Načrt, ki nam ga je poslal nizozemski arhitekturni studio, predvideva odprtje stavbe, da bi postala dostopna javnosti, ki bi se lahko sprehodila skoznjo. Ko bo projekt enkrat končan, bo povezoval različne prostorske in pomenske dimenzije. In zgodovina omenjene stavbe je res spisana, sprva zamišljena kot muzej za poveličevanje albanskega komunističnega voditelja, je po padcu režima že večkrat spremenila svojo namembnost. Tako je bila med drugim tudi sedež NATO-ve vojaške baze, televizijski studio, nočni klub in še kaj. Po letih propadanja pa sedaj pripravljajo obnovo, po kateri bo piramida postala središče informacijske tehnologije. Bila je že marsikaj, od mladinskega centra do NATO-ve baze za vojaške operacije na Balkanu, koncertno prizorišče in še veliko drugega. Kot je še povedal Baboci, ki je tudi vključen v projekt obnove in spremembe namenskosti za zgradbo, ne bi mogli reči, da je estetsko lepa, a je kljub temu ena od sicer malo številnih mestnih znamenitosti. Poleg tega si prebivalci glavnega mesta želijo, da bi jo ohranili, saj v Tirani na rovaš napredka po koncu komunizma izginilo že veliko druge arhitekturne dediščine. Veliko stavbo sicer krasijo trikotne marmorne zagozde, ki so dan danes porisane z grafiti, kakor tudi temne okenske šipe, ki se na vrhu stavbe združijo in dajejo celoti videz prave piramide. So we came across this idea of the pyramid. Domislili smo se, da to piramido od vseh pozabljen diktatorjev muzej obnovimo in jo vrnemo Albancem kot simbol naše prihodnosti. A obnova ne bo lahka, saj želijo arhitekti objekt prenoviti do te mere, da bo kljub drugačni namembnosti še zmeraj ostalo nekaj, kar bi ljudi spominjalo na funkcijo, ki jo je stavba imela nekoč. Po obnovi naj bi se v stavbi nahajal digitalni učni center, ki bo odprt za vsakogar, kakor tudi trgovski center. Namen uporabe ustreza, saj ne gre pozabiti, da Albance zaradi komunistične preteklosti danes mučijo visoke stopnje nezaposlenosti, zaradi česar se mladi izseljujejo v tujino. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Nikar ne pozabite, da boste lahko v petek 10. maja ob 20. uri in 10 minut na naši televiziji gledali prvo soočenje kandidatov za evropske volitve. Zanimivo bo, ne zamudite, petek ob 20. uri in 10 minut. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam prijeten preostanek večera, lahko noč.